Zanima me pa glede Nove Slovenije, no? Zakaj je samo 2%? Aha, vidite, to je problem. Tudi mene tare, ne samo predsednika Bajuka, ki me pogosto poimenuje. Morda ta udeležba znotraj tega tipa povpraševanja ni prava z vidika končnega rezultata. Je v preseku, v medvolilnem obdobju pač uporaben kazalec. Na volitvah samih se pa v glavnem te meritve ne potrdijo in to je dejstvo. Prvič, tip telefonske ankete ima do neke mere omejen, strukturno zamejen dostop. Najstarejši, najmanj izobraženi, najbolj podeželski in tako naprej. Ljudje so znotraj tega tipa dostopa podreprezentirani. Če se volilno telo neke stranke znajde v teh kategorijah, potem seveda anketa ni dober kazalec za njihovo udeležbo v delitvi tega volilnega kolača. Torej v tem smislu seveda je nekaj, kar govori v prid razmisleka o ustreznosti take ankete za najbolj, bi rekel, izdiferencirane, pogojno rečiva obrobne skupine, ki jih enostavno taka anketa ne zajame. Seveda pa to ni celotna razlaga, ni zadostna razlaga, del razlag je splošnih in del razlag vendarle odgovarja pritrdilno na to, da dobro vodena, reprezentativno, vzorčena telefonska anketa vendarle pomeni dobro nakazovanje udeležbe neke stranke. Predvsem tudi v nihanjih. Če gledamo naše meritve nazaj, smo kdaj Novo Slovenijo odmerili visoko, bistveno višje kot v aktualnem preseku. Torej, če bi te okoliščine in razmisleki veljali, potem bi veljali tudi takrat. Podobno velja pravzaprav tudi za nekdanjo krščansko demokracijo, ki smo jo obilno merili kot preferenčno orientacijo. In ni bilo teh problemov. Tako da del teh problemov ostaja seveda v reševanje strankarskim voditeljem, ki morajo opraviti svojo nalogo aktivacije svojega volilnega telesa. Bi lahko rekli, da drži Bajukova trditev, da pač javnomnenjske raziskave v Novi Sloveniji pred volitvami vedno merijo izredno pač nizko podporo, potem ko pride pa dan volitev, pa stranka nekako pride v parlament? Ja, saj sem poskusil to pojasniti. Skratka, drži to? Seveda so še določeni, bi rekel, predvolilni vzgibi, ki jih tovrstna raziskava ne zajame. Recimo, dejstvo je, da preferenčna skupina Nove Slovenije nakazuje močno povezano z cerkvijo, da je v daleč največji meri izraža religioznost, vernost, da v daleč največji meri izraža zaupanje v cerkev kot družbeno ustanovo, kar kaže na to, da je tudi v tem dejstvu, torej v tem naslanjanju ali povezanosti z to ustanovo, tudi, bi rekel, nek rezervni kapital, če se seveda cerkev odloča javno ali manj javno podprti določeno stranko. Pri NSI je to vendarle v osnovi najlažje, ker je mogoče to upraviti znotraj primarnih lokalnih okolij in povezav udeležencev cerkvenega oziroma verskega dogajanja. Se pravi, da skrb za Novo Slovenijo ni potrebna, kar se tiče vstopa v parlament? Ne bi tega rekel. Jaz mislim, da skrb za Novo Slovenijo je potrebna, ker to velja tudi za Ljudsko stranko, velja v osnovi tudi za Desus, ampak te aktualne meritve, tudi za Desus je veljalo prej ko slej, da ga te raziskave
takšne raziskave niso ustrezno indicirane. Ampak pokaže se, da kar naenkrat, ko gre za nek aktiven, bi rekel, vpliv, za neko pomembno spremembo ali nek aktiven vnos, kar naenkrat merimo desus in to na visoki ravni, recimo 6%, kar je veliko glede na povprečja v prejšnjih obdobjih. Tudi desus je bil v tem pogledu marginaliziran. Pa vendarle raziskava te vrste služi kot indikacija tudi za njihove samoocene.